SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni v novem podcastu SBC-ja Kluba slovenskih podjetnikov. Današnja tema sila aktualna ne zgolj ta teden, ampak praktično ves čas, že vse od prve velike krize, v kateri smo mediji, pa tudi vsi tisti, ki vse to spremljate, gledali tajkune. Potem pa se je vse to nadaljevalo z bankirji, pa ves čas se to nadaljuje z organiziranim gospodarskim kriminalom, pa kriminaliteto nasploh. V lanskem letu, tudi v letošnjem, smo veliko govorili, ali se v Ljubljani počutimo manj varne in ali je več nasilja na ljubljanskih ulicah, kljub temu, da temu niso pritrjevale tudi številke. Potem imamo tu ilegalne prehode slovenske južne meje. Predvsem lani je slovensko južno mejo prečkalo skoraj da 60 tisoč ilegalnih migrantov in jih imamo seveda veliko v Ljubljani, pa še marsikje druge. Zdaj se vlada pogovarja o tem, kam bi jih naselili. Tu so prepolni slovenski zapori, večinoma so v njih ilegalni, tihotapci ilegalnih migrantov. Skratka, tematika, ki je aktualna ves čas. Da bomo lažje dobili nekaj odgovorov, pogleda pa tudi morda odgovor na vprašanje, je Slovenija pravna in pravična država, kar sta seveda dva popolnoma različna pojma. Tukaj z mano v studiu trije zelo usposobljeni gosti, ki se ves čas s temi temami ukvarjajo praktično že desetletja. Morda najprej kolegica na moji levi, Damjana Žist, novinarka Večera, en lep pozdrav. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Vrhovni državni tožilec Jože Kozina, en lep pozdrav. Hvala za povabilo, lep pozdrav. In pa Denis Čaleta, strokovnjak za varnost, korporativno varnost, inštitut pa vi povejte, da ne bom kaj narobe povedal. No? Inštitut za korporativno varnostne študije, lepo pozdravljen. Tako, vsi trije ste že bili moji gostje v moji novinarski karieri, ker smo velikokrat govorili o temah, o katerih bomo tudi danes, je pa res, da bomo imeli veliko več časa. Razmišljal sem, katero vprašanje postaviti na začetku, pa morda za vas, gospod Kozina, je Slovenija še pravna država? To neko formo se ves čas ukvarjamo, je ali ni, to velja zgolj za neke leve, desne, določene ljudi. Glejte, formalno artikulirano v ustavi je pravna in socialna. Dejansko bi pa rekel, da je socialna veliko, veliko manj kot pravna, ampak jaz to štejem, da je to povezano. Torej, če ni enega, tudi drugega ne more biti optimalno. Ne? Zakaj več, bi morate pa bolj konkretno vprašati. Ne? No in bom vprašal, morda pod vprašanje. V zadnjih dveh tednih se mi zdi, da je razburjala neka tema mladostnikov, ki so se z mestnim avtobusom v Ljubljani vozili, niso plačevali kart oziroma so imeli napačne ali pa pretečene urbane. Kazen je bila oziroma niso plačali evra 20, pa so potem mladoletniki morali pred sodišče, tako je namreč zakon. Po drugi strani v tem tednu beremo, da je Igor Bavčar bil po mislim, da 17 letih pravnomočno oproščen v enem delu posla z Istrabenzom, kjer ste ga pač sumili, da je 3,4 milijona evrov tam malverzacijo opravil, pa se nam zdi, zakaj vedno govorimo o nekih malih primerih, te veliki fantje, ne, iz velikih zgodb, pa po dolgih, dolgih letih na koncu redki obsedijo, še manj pa je tega nekega zadoščenja. En ameriški novinar je kot zapisal, državni tožilci imajo najrajši lahke primere tatu. Tukaj je odgovor preprost. Torej, naravi preiskovanja, pregona in sojenja je, da lahke zadeve, preproste zadeve tečejo. Naša dolžnost pa je, da bi vzpostavili ravnotežje, torej, z ustreznim znanjem bi mogli enako hitro potekati tudi postopki, ker gre za velika družbena škodovanja, ker gre za nevarne kazniva dejanja, nevarne prakse. Ampak družba mora, da bi to nekoč dosegla, morate prvo priznati diagnozo bolezni, ki jo ima. Ne. Pri nas te diagnoze si nočemo postaviti. Bežimo od nje. Pri nas je ravno obratno. Z pregonom pa z uspehom lahkih kaznivih dejanj, preprostih, ki jih želijo seveda delati večinoma, velika večina tožilcev, skrivamo, že 30 let skrivamo neuspehe pri pregonu tega težkega, zapletenega in kompleksnega kriminala. Ampak ljudje niso neumni, ljudje gledajo to, stopte. In potem, ko vidijo to, so še bolj ogorčeni. Torej, da kuri tatovi gredo v zapor, da se
struktura zapornikov zdaj postavlja na glavo, da imamo tam te tihotapce, medtem ko tista nevarna kazniva dejanja, med katere spadajo tudi ta korporacijska, ne, ostanejo bolj ali manj zelo nizkim uspehom obtoževanja in obsojenost. Damjana, ti desetletja spremljaš to, lahko rečem, kriminalno sceno. Na kaj smo ljudje res bolj občutljivi? Prav na to, kar je opozoril tudi že vrhovni državni tožilec, ko reče, ja, ko govorimo o velikih primerih, a ne, smo potem občutljivi, ker se tam nič ne zgodi, o teh kurjih tatovih pa seveda tudi pišemo, ker so to človeške življenjske zgodbe, se nam pa zdi krivično. Ne? Ja. Zakon je pa za oboje enak. Ne? Res je, se zelo strinjam s tem, kar je rekel gospod Kozina. In tudi zdaj sem ravno razmišljala med tem, ko sem ga poslušala. Tudi sama sem bila na kar nekaj primere, ki je tožilec Kozina zastopal tožilstvo, pa je bilo absolutno teh tako imenovanih kriminala belega ovratnika veliko manj kot seveda ostalih. Ja, ljudje imajo absolutno takšen občutek, da se torej to vrstna kriminaliteta premalo preganja in tudi, če res razmislim, koliko je bilo teh gospodarstvenikov, kakšnih bivših ministrov ali kakšnih drugih ljudi na visokih funkcijah, na sodišču jih je bilo seveda bore malo v primerjavi z drugim kriminalom in tudi seveda na potem v zaporu jih je bilo dost veliko manj kot ostalih. Se na nek način je to jasno, ker je morda pač ostale kriminalitete več ali pa je te kriminalitete bili ovratnikov manj odkrite. Tudi zdaj seveda jaz ne vem, ne poznam, kakšne imajo usmeritve policija ali pa tožilstvo, koga prednostno preganjati, pa koga ne, ampak dejansko bi se tukaj navezala na tožilca Kozino. Ravno včeraj sem bila v ljubljanskem zaporu, ki poka po šivih, ki pravzaprav je zaprl vrata sprejemanju pripornikov, ker jih imajo preveč, tudi celjski zapor je zaprl vrata pripornikom, ker jih imajo preveč in ravno na račun preganjanja kriminala, to se pravi tihotapcev ljudi, ne vem, v ljubljanskem zaporu je več kot polovica takšnih, ki so zaradi tovrstnih sumov in se potem dejansko vprašamo, ali preganjamo samo tovrstna kazniva dejanja ali preganjamo tudi kakšna druga tovrstna kazniva dejanja, če bi zdaj šli pogledati slovenske pripore, ne vem, če je tam trenutno kakšen pripornik povezan s kriminalom, tako imenovanega belih ovratnikov. Tako da jaz mislim, da se tukaj občutek ljudi je pravilen, se ne varajo, ne, teh dejansko pregona tovrstnega kriminala je dejansko bila, kar rekla, manj kot pač katerega koli drugega. No. Teh prenapolnenih zaporih za tihotapci sem želel reči kakšno kasneje, pa bom vendarle morda zdaj izkoristil, da imamo tukaj tudi Denisa Čareto, ki se s tem ukvarja. Kaj bi bilo, to bom zdaj tezo postavil, če bi naredili tako kot Mađari, a ne, vemo, kaj so naredili. Tam so rekli, mi imamo polne zapore s tihotapci ljudi, mi jih bomo spustili, zato ker nas prvič stanejo, od drugič s tem to ni naš problem, naj gredo. Mi bi si pravzaprav spraznili zapore, po drugi strani, kaj bi se zgodilo? Bi znova pripeljali nove ljudi, bi bilo to nekaj nezaslišanega? Potrebno je predvsem se jasno zavedati, da Slovenija je majhna država. Ne? In ta majhnost na eni strani je lahko prednost, lahko pa velika slabost. Ne? In popolnoma se strinjam s predhodnikoma, da seveda v javnosti so vsi ti odmevni primeri seveda naletijo na negativne odzive, naletijo pa na negativne odzive tudi zato, ker praktično se vsi poznamo med seboj. Čez eden, dva poznanstva je Slovenija povezana in pomrežena. In seveda vsakokratna vlada oziroma vladajoča oblast bi se lahko odločila, da naredi amnestijo na določenih kaznivih dejanjih ali pa spusti določene obsojence za manjša kazniva dejanja, pa vendar le se tukaj zavprašati, kakšen signal v bistvu dajemo s kakršnim koli korakom, ki ga naredimo neke širše javnosti. Jaz menim, da imamo v naši družbi velike probleme, katere si absolutno nočemo priznati. Kriminal belih ovratnikov je samo mogoče vrh ledene gore, tistih kaznivih dejanj, ki so za preganjanje mogoče bolj zahtevna kot neka druga. Imamo cel niz težav s korupcijo, ki so tudi povezane z tem, pa si seveda v Sloveniji zatiskamo oči, da te korupcije ni,
tisti sploh pa verjetno v vašem, v vaši asociaciji, kjer so, bom rekel, podjetniki pa dobro vejo, da danes v Sloveniji skoraj ne moreš dobiti posla, če ne obideš tiste zakonske v bistvu stvari in si vedno na meji med korupcijo in pa nekim normalnim poslovanjem. To pa je realnost v Republiki Sloveniji in takoj, ko si bomo to priznali, verjetno bomo tudi namenili dovolj veliko nekih resursov, tako za izobraževanje že prvenstveno, bom rekel, organov pregona oziroma odkrivanja v smislu policije, pa kasneje potem tudi tožilstva, sodiščin in vsega. Ker to je sistem, ki je povezan in katerikoli del v tem sistemu ne funkcionira, mi na koncu ne moremo pričakovati rezultatov. Lahko policija, tožilstvo naredita svoje delo vrhunsko, če imamo na zadnji inštanci sodišče, ki po nekih spet javnih ocenah prekomerno v bistvu zahteva dokazovanje nekih, bom rekel, dokazov, ki so relativno jasna, lahko zelo hitro pridemo v pas, ne, da določene odmevne zgodbe zastarajo, nikoli ne pridejo do konca ali pa če pridejo seveda z nekimi vikend zapori in takimi stvarmi, kar pa sigurno predvsem tisto, kar bi morala država sporočati, da je država enaka za vse, v smislu pravnih, socialnih in ostalih podlag, to sigurno s tem ne dosežemo. Gospod Kozina, je ravno ta izobraženost morda kadrov v policiji, v tožilstvu tudi problem, da zdaj v sodišču niti ne morem neč reči, ne, to bo tudi morda Damjana kakšno rekla, kaj je bilo takrat največkrat narobe, da smo poslušali izločitev dokaza. Ampak do ta... Jaz bom izrecno govoril samo o tožilstvu. Prav. Ker me ne zanima to večno naše zgovarjanje na policijo, na zakonodajo, na sodišča, na slabo statistiko, zdaj na ploče, zdaj na ono. Govorimo o tožilstvu, o nas. In kot sem že povedal, pri nas imamo problem z diagnozo. Ne? Seveda, samo saj tožilc drugega nima, ko pride v sodno dvorano kot znanje. To mu podarja potem suverenost, odločnost in sodnik mu bo sledil. In bo lahko kljuboval vsem mogočim strategijam in manipulacijam tudi obrambi in tako naprej in tako naprej. Ampak če tega osnovnega znanja nima, problem pa je, da vi, ko preganete klasičen kriminal, zdaj govorim posplošeno, pa kriminal mladoletnikov, pa ne vem, alternativni kriminal, pa tako. Vi lahko z neko minimalno količino znanja, ki ste ga nadgradili po opravljenem državnem pravniškem izpitu, ste uspešni. Ko govorimo o gospodarskem, korupcijskem, zdaj tudi že okoljskem in kibernetskem kriminalu, vi s to količino znanja ne morete nič, gre se lahko samo smešiti. Zastopi. Zdaj, kako motivirati tiste, da rečem, narekovaju izbrance, ki so tako ali drugače dodeljeni zdaj na kazenski oddelek ali pa na SDT, da bodo delali, preganjali ta kriminal, ta, ko sem zdaj rekel, ki je rizičen, ne, z vidika znanja, ker je potrebno ne vem na katero potenco več znanja kot za pregon klasičnega kriminala. Kako mi zdaj to doseči? To je pa problem, ko jaz to naprimer izpostavim kdajkoli občasno na ministrstvu za pravosodje, da to ne zmoremo sami, da je treba ustanoviti neko pravosodno akademijo, da je treba habilitirati ljudi, da je treba program narediti, da bomo ljudje spravili skozi večletno izobraževanje, da bodo uspešni davčno, prevzemno, bilančno, korporacijsko, ne vem katero še pravo. Oni rečijo, to ni danes na dnevnem redu ali pa... Ne stopite, pri nas imamo problem z diagnozo, da sploh rečemo, tukaj smo slabi, zelo slabi. Jaz bom povedal en primer anekdotičen, ki je mene, bom rekel, odprl oči na tožilstvu. Bilo je leto 20 let nazaj, bil sem še strokovni sodelovec, bil sem na tem gospodarskem kriminalu in se je ta oddelek popolnjaval, ker ni hotel noben delati. In so šli za odredbo in spregovarjani. Prišla je kolegica, imela je še 3 leta do penzije in imela je 37 let dela na mladoletnem oddelku. Si predstavljate? In so jo dobesedno so jo pač povedali, da če ne bo šla sama, jo bodo z odredbo dali. Prišla je bolehna, 3 leta pred penzijo, nikoli ni delala gospodarskega kriminala, 37 let je imela prakse na mladoletnem in takoj so jo dali najtežji spis, no zdaj rekel, kateri bil takrat, pa še davčne spise. In tam ta vzorc
se v Ljubljanskem, na Ljubljanskem tožilstvu ni nikoli spremenil. Jaz sem že to večkrat omenil v intervjujih. Podelili so ti neko specializacijo, o kateri ti seveda pojma nisi imel. To je bilo vse formalno, je bilo popredalčkano, lepo navzven. Ampak če zdaj pogledamo Rdeč križ, operacijske mize, če pogledamo BTC, to je neskončen, ta, bom rekel, pahljača teh neuspešnih zadev, ki so bili imeli vzrok tukaj. Na ta način se ne more kadrovati. In v 30 letih se ni sprejela ta diagnoza in se ni postavilo zdravljenje. Vse, kar so bili ti posamični neuspehi, so rekli, ah, to je samo občasni kašelj, prehlad. Ne? Je pa kronična bolezen. Govorim o pregonu zahtevnega gospodarskega kriminala. Damjana, ti sediš ure in ure na sodiščih. Vidiš ta manko, na primer, v predstavljanju na eni strani dokazov in morda to nadvlado pri branjenju teh belih ovratnikov? Ja, zdaj v bistvu lahko rečemo to, ne, da danes imajo obtoženci vrhunske odvetnike, večinoma, no, sploh tisti, bi rekla, prvo obtoženi, ki imajo tudi za sabo vrhunske ekipe, ki sami tudi najemajo razne izvedence ekonomske stroke, finančne in ne vem, drugih strok. Na drugi strani pa imamo tožilstvo, ki seveda verjetno v fazi preiskave tudi vzamejo kakšne, najamejo oziroma prosijo sodišče, da se postavi kakšen sodni izvedenec. Pa vendarle se mi zdi, da tukaj dejansko vidimo to prevlado nad moč obrambe, ki potem pač predlaga določene dokaze na sodišče, ki jih seveda sodišče tudi dostikrat spreme. In včasih dejansko vidimo, kako dejansko meljejo odvetniki, tožilstvo. Zdaj, jaz ne morem reči, ali je to neznanje ali ne, to bo seveda tožilsko zina svoje prakse več vidi in več ve. On je vsekakor vrhunski tožilc, ki je bil vedno, bi rekla, nad drugimi, pa ne zato, ker zdaj tukaj sedi, ampak ker je to resno. In dejansko tukaj se potem vidi, da tisti dejansko obtoženci, ki imajo denar, moč, da lahko najamejo dobre odvetnike, imajo dejansko tudi to moč najemanje zunanjih strokovnjakov, izvedencev. Dosti krat se tudi zgodi, da dejansko potem pride do tega, da so ti izvedenci, ki jih najamejo obramba, sploh v teh gospodarskih zadevah, pride kot strokovne priče, tudi rušijo izvedence, ki so jih sodišča postavila po uradni dolžnosti. Tako da tukaj je absolutno en moment, ki lahko rečemo, da je tožilstvo lahko šibko v primerjavi z obrambo. Zdaj, a je to zaradi tega, ker nimajo tožilci dovolj znanj, ki pač pokrivajo ta področja ali ne. Verjetno možnosti imajo, da tudi oni sami imenujejo, prosijo za postavljanje določenih izvedencev. In tudi vidimo, ko so seveda vedno vloženi številni ogovori na obtožnice in da je obramba tudi uspe, da se obtožnica predne postane pravnomočna, zruši ali da se mora spremeniti. Tako da tukaj absolutno je en moment, ki nekaj manjka. No? Ne, če se torej že pogovarjamo v preiskavi, v sodni preiskavi, se že začne obramba seveda braniti svoje klijente, kar je seveda njihova pravica. Potem pri obtožnici, kaj se potem dogaja na sojenih, smo lahko dosti krat potem priča, kaj vse predlaga obramba, kako na nek način skuša minirati tožilstvo, ki seveda po svojih močeh verjamem, da delajo kolikor zmorejo, ampak tukaj je ta moment, da si lahko obtožnici, ki imajo denar, več privoščijo. Če govorijo zdaj o tej korporativni varnosti, slišali smo ne, kibernetska pa korupcija in vse to, to je za podjetja tudi zelo slabo. Če pogledate v tujino, kako se pa tam lotevajo takšnih primerov? Ali imajo tožilstva? Ne, včasih gledamo primer Hrvatov, pa se nam zdi, da ko uskok pride, da je tam vse hitreje. Ne, seveda, to je percepcija, ampak načeloma ne, se nam pa zdijo mnogo bolj aktivni. Kako se pa v tujini soočajo z vsem tem kriminalom, ki je močnejši, bolj podkrepljen z denarjem, morda tudi znani? Tukaj imamo dva vidika, na katere je treba opozoriti z vašega vprašanja. No? Prvi je čisto, bom rekel, ta korporativni vidik. Lastniki absolutno ne upravljajo svojega dela. To pomeni predvsem, da če pogledamo ta kriminal belih ovratnikov, je kar v velikem številu bil povezan z raznimi predsedniki ali pa člani uprav, ki pa niso lastniki tudi svojih organizacij. Ne? Se pravi, da lastniki, sploh država, ponavadi najslabši lastnik, nima jasne kontrole nad tem, kaj se dogaja, bom rekel, z njihovim lastništvom, ki ga imajo uloženega v določeno organizacijo.
In tukaj včasih, glede na to, da sem tudi predsednik Slovenskega združenja za korporativno varnost, kjer praktično so v tem združenju vključeni največje slovenske organizacije, sploh tiste, ki obvladujejo kritično infrastrukturo, pridemo do situacije, ko korporativno varnostni menadžer v teh organizacijah pride do izziva, ko seveda naleti na neke nepravilnosti znotraj organizaciji, komu zdaj te nepravilnosti povedati? Povedati vodstvu, ki je po domače z roko v marmeladi. Tako da že tukaj bi morali najdeti neki mehanizem, kako lastniki imajo določena tipala znotraj organizacije, kar se tiče varnosti, da so pravočasno obveščeni, da nekaj, tudi sploh na tem strateškem nivoju, kjer se lahko dogodijo največje nepravilnosti in jih tudi najtežje odkrivati, ker seveda so ljudje, ki to izvajajo, usposobljeni in imajo tudi vso kontrolo organizacije, da to spretno skrijajo, da te informacije pridejo do lastnikov. To je ta prvi vidik odgovora. Zdaj, druga primerjava, kar pa se tiče mednarodnega okolja, je pa zadeva seveda raznolika od primera in od države. Imamo zdaj, pred kratkim smo videli, da je bivši prvi minister Avstrije bil obsojen za afero, mislim, da Ibiza. Se pravi, to je nek signal, kjer tudi najvišji, ne samo predstavniki gospodarskih družb ali pa korporacij, ampak tudi države so enaki pred zakonom. Na drugi strani imamo stalno pred očmi ta medijski predvolilni šov v Ameriki, kjer več ne vemo, kdo je kdo, ali enaki vatli veljajo za normalnega državljana ali pa za nekoga, ki je nad tem zakonom. Tako da tukaj težko rečemo, da Slovenija kaj bistveno odstopa od teh ostalih držav. Se tudi pri nas so bili neki odmevni primeri, kjer smo prišli do nekih ustreznega končanja postopkov. Je pa res, da največji problem je tisto, bi se vrnil na kolega Kozino, da statistika vse prenese. Mi s to statistiko ne vidimo realne slike, kaj je, bom rekel, dejanski problem pri nas in katera so tista kazniva dejanja, ki močno odstopajo od tega, da jih ne znamo raziskati do konca. Bom ravno povedal en statistični podatek, ko sem se pripravljal na ta pogovor. Policija pravi, da je v letu 2023 preiskala rekordno število stvari, več kot 51% od 58,000 kaznivih dejanj. To se dobro sliši. Ne vem, pa sem pa pogledal, kako je na sodiščih, piše, da je 5,000 težkih zahtev še vedno v več kot petletnem obdobju, ko se rešujejo. Ne? Se pravi, te statistični podatki nam, navadnim lajkom, v resnici nič ne povejo, pa morda, da se vrnem to, kar ste tudi vi rekli, gospod Kozina, pri tej korupciji. Ne? V tem tednu smo prebrali, da je KPK dal 400 evrov kazni nekdanji ministrici, 400 evrov potem, ko ta ministrica že dolgo ni več ministrica. Ne? Tudi ta rok, če pa skočimo še en mesec nazaj, pa velike hišne preiskave po celi državi, ne, tudi ti si jih spremljala, pa so bila omenjena velika imena, znova ljubljanski župan Zoran Janković, pa potem mislim, da predsednik, te šefi uprav v Ljubljani, a ne, pa neki graditelji, spet bo trajalo. Ne. Tudi s to korupcijo se mi v bistvu, kot da bi se delali malce norca, no, se mi zdi. Imamo KPK, ki vse potem to traja, ne, in ko se kaj naredi, je vsega konec, potem pa še kazni, ne, ni. Ampak korupcija je velik problem. Tukaj smo v vrhu, ko pa je evropska raziskava delala, ki so naši menedžeri, ko gre za koruptivno, smo bili pa na vrhu, ne. Glejte, za me je bilo zelo, bom rekel, vzorčen primer, ko se je za časa Cerarjeve vlade začelo projekt drugi tir. Ko je že pri maketi, že pri sami maketi se je pojavil, kar se je pojavilo. Mm-hmm. Pravi, mi smo zdaj prišli v neko fazo, o kateri je Naomi Klein, mislim, da je bilo v doktrini šoka, pisala že pred leti, problematika vrtljivih vrat. Ne? Torej, prehod gospodarstveniku, lobistu, politiko in potem tam navežeš neke povezave, dobiš informacije in potem izstopiš in naslednji korak so posli z državo, ker država je najbolj siguren partner. Ne? Vidimo, da ga tudi najlažje okrog prineseš. Ne? In ko enkrat to zaživi, torej ta vrtljiva vrata, ko se to še rotacija še poveča,
potem imamo probleme, ki jaz mislim, da jih zgolj s kazenskim pregonom, glede na to, kako to počasi poteka, kakšne visoki je prag dokaznega standarda in procesnih kavtel in tako naprej in še ta negotovost, da tisto, kar je bilo včeraj še belo, pade zdaj neka sodba Evropskega sodišča, Ustavnega sodišča, Vrhovnega sodišča in zadeva reče, ne, ko ne more iti in velja še za nazaj in ko sem že menil, se začnejo trgati dokazi, puliti spisa. In v najboljšem primeru potem čez leta in leta to privede do neke pogojne obsodbe, s katero, bom rekel, je javnost in to tako laična kot strokovno, samo še bolj jo razjezi. Veste? Tako, kot vi rečete, dobiš par sto evrov, pa takšno kazen dobiš, če grem jaz zdaj le brez vinjete na avtocesto, bom dobil večjo kazen. Ne? Če bom dvakrat zapeljal na avtocesto, v istem dnevu. Ne? Tukaj vidimo. In jaz mislim, pri nas imamo prav to, bom rekel, te pogojne obsodbe so kot nek izraz neke jalovosti. Kaj ti pogojna obsodba, glejte, pri takih korupcijskih kaznivih dejanjih, pri gospodarskih kaznivih dejanjih, ni nobena obsodba. Ja, se jim dajo zraven še, da morajo eno leto biti pridni, ne, ponavadi. Kakšno denar. Damjana, kateri primeri so, naprimer, tebi ostali najbolj v spominu, pa jih še zdaj spremljaš, pa vem, da jih še ni konec, naprimer, te šeš pa še kaj takega, ko veš, kam bo to peljalo, pa se ti zdi, da se vmes pa nič ne zgodi. Ja, mislim, da trenutno je, jaz bolj seveda spremljam Ljubljansko sodišče, da je trenutno kar nekaj teh sojen, teh tako imenovanih gospodarskih primerov, ki so na sodišču, no, tudi kakaj bančni pa to. Ker moram reči, da dejansko medijih spremljamo v začetku, pa potem mogoče na koncu, ker je sodba, ker vmes se pa pač potem toliko drugih dejanj zgodi, oziroma primerov zgodi, ki jih potem spremljamo. Mogoče bi se, tako da jih je nekaj, no, v Ljubljani, tudi v drugih sodiščih, mogoče bi pa na to dejansko bolj spomnila, da dejansko prihaja do tega, da so neke hišne preiskave, katero si prej omenil, pa potem traja kar nekaj let, preden zadeva sploh pride na sodišče. Jaz ne vem, ki je zdaj tukaj problem. Jaz verjamem, da se ob takih hišnih preiskavah, kada govorimo o tako imenovanih gospodarskih kaznivih dejanjih, kamor spadajo, ne vem, prejemanje dajne, podkupnine, zloraba položaja in tako naprej, da se tukaj verjetno res zaseže veliko dokazov, listinskih dokazov in drugih, da se zavaruje elektronske naprave, da je to treba pregledati in vse to, da je to verjetno res traja nekaj časa, ampak vendarle, da potem neka zadeva pride po 3, 4, 5 letih na sodišče, je res v posmeh pravni državi, verjetno vsem nam, ki živimo v tej državi, pošteno plačujemo davke in tako naprej. V meni seveda kup teh dejanj že zastara, ne, in dejansko bi se bilo treba vprašati, zakaj tako dolgo traje, da zadeva sploh pride na sodišče in potem, ko sem rekla, ko pride na sodišče, potem seveda se pa šele začne, ne, seveda obtoženi imajo, najprej obdoženi, potem obtoženi imajo pravice, absolutno jih je treba spoštovati, ampak tukaj so potem spet razno razni manevri, kako izločati dokaze, ne izločati dokaze, potem so tukaj tudi izogibanje sodišču s takimi in drugačnimi opravičili, tako da se potem neke zadeve dejansko razvlečajo največ let in potem, kaj se mi zdi še bistveno, je na koncu pri izreku sodbe je olajševala okoliščina to, da je od kaznivega dejanja preteklo že toliko let. Ja, vprašamo pa se, zakaj pa zadeva šele zdaj prišla na sodišče? Če potem, ne vem, 5 ali pa 10 let od kaznivega dejanja, mislim, da je tukaj že eno zelo pomembno vprašanje, na katerega bi si mogli odgovoriti in najdite rešitev. Gospod Kozina, kje se torej zatakne morda že od teh hišnih preiskav, pa ja, potem do sodišča? Jaz ko vidim zdaj to, te policiste, kriminaliste, ki nosijo to težka bremena teh listin, teh škatel, takrat vem, da 2-3 leta ne bo epiloga v predkazanskem, ne more biti. Jaz sem v eno zadevo, ne bom rekel, poimenoval, jaz sem dobil 42 škatel gradiva. Ne. 42, ti predstavljate to, preiskovalnega sodnika zasuješ tam, ki ima majhne sopce na sodišču. Ampak jaz sem vzel toliko iz 42 škatel, tisto kronsko, kar je bilo, kar je podpiralo mojo tezo v zahtevi za preiskavi, pa kasneje v obtožbo. In s tem sem šel na sodišče. Odvetniki so rekli,
ko so videli iz ovadbe, kje imaš drugo dokumentacijo, sem rekel, izvolite, pejte na tožilstvo, se je vse popisano, pa pogledajte, če boste tam kaj dobili, kar vi mislite, da vas bo razbremenilo. Ampak na koncu je šlo toliko na sodišče, za obsodbo je bilo toliko treba. Mislim, da razumete, da je ključni problem je potem, da bi mogla že policija to sortirati, stisniti v minimum in to je tisto dokazno gradivo. Ne, da se potem to pošle, to se zavali na tožilstvo in potem tožilc spet isto nekaj išče, brska, bere, uno, leta gredo, zastopne in tako kot pravi. Na koncu pa sodišče reče, ja, saj je minilo že toliko časa. Ja, minilo je zaradi nas, pa bo zdaj zaradi to nagrajen obdolženc, ali pa minilo je toliko časa zaradi obdolženca, ker so vse mogoče manevre uporabljali, da so izigravali, da so lovili za staranje ali karkol in zdaj on še nagrajen točno to pogojno. Ne? Še pri milijonih bi se ustavil, ne? Naprimer, te šest imam ves čas v mislih, ker to je bila kraja od prvega dneva naprej, še Alstom, ne, je priznal, nam dal milijone nazaj, če samo pustite nas pri miru, pri nas zadeve še vedno tečejo, ja, ne samo nesprejemanje pošte, pa potem izogibanje sodišča, pa kraja dokumentov iz zasliša, neverjetno, kot da bi snemali serijo, govorimo pa o stotinah milijonov. Še en primer, naprimer, Raščan je bil tudi pravnomočno obsojen, za 34 milijonov evrov je oškodoval, ja. In potem, ko so rekli v redu, zdaj pa vrni nekaj nazaj šel osebni stečaj. Kaj bi pa država tukaj lahko naredila, da kakšen milijon pa vendarle dobi nazaj, tudi Igor Bavčar, ne, pravnomočno obsojen, 18 milijonov se mi zdi, da je dolžan državi v osebnem stečaju vse svoje premoženje razpisal na celotno svojo ženo, ne vem, na koga še vse. Skratka, govorimo o milijonih, na eni strani država išče pri davkih, pri ne vem čem vse, pri varčevanju, po drugi strani pa, če bi bili morda pa pri vzemanju tistega, kar je bilo nezakonito, tudi dokazano, ne, bolj uspešni bi pa kakšen milijon tudi tako dobili. Po mojem osebnem mnenju je naša država zelo prijazna do in teh storilcev, teh kaznivih dejanj in seveda do tega procesa, kako pridobiti ali pa vzeti nazaj tisto, kar je bilo, bom rekel, oškodovano. Ne? Že ko smo se pripravljali na to omizje, smo se napol zares, napol šali pogovarjali o bančnem sistemu in koliko je, bom rekel, javnega denarja priteklo nazaj v bančni sistem, da smo ga sanirali, danes pa vidimo, da vse te banke, ki so bile sanirane, prikazujejo velike dobičke, pa seveda si tudi ustrezno potem dajo nagrade. Ne. Če nekaj država da, more tudi nazaj dobiti, to bi moralo biti osnovno vodilo. Naslednja stvar, ki menim, da slej ko prej bo treba v tej družbi narediti, je obratno dokazno breme. Sploh na tem davčnem finančnem postopku. Se pravi, nekdo, ne sam posameznik, ampak njegova vodja, družina ali del, kar naenkrat posluje z nekimi količinami denarja, če je obstaja sum tega približno kaznivega dejanja, je na posamezniku bi morala biti dolžnost, da državi dokaže, odkje se pravi, je kar naenkrat prišla taka velika razlika v te finančnem obsegu. Gospod Kozina, se upravičujem, bi to pomagalo, če bi obrnili končno ta? Glede, bom, to je večja debata. Primer, vam povedal primer menedžerskih prevzemov, ker so banke zalivale finančne holdinge, ad hoc družbe, ki so prevzemale potem naše blue chipe. Tukaj so v 100 milijonih, ni šlo samo v milijonih. Ne? Potem se je zavrtela borza, te delnice, prevzemi so se realizirali, dokler so se, potem so se izčrpavale kupljene družbe, ki so plačevali svoj lastni nakup, če poenostavim. Po dveh, treh letih, po štirih letih smo imeli tudi epilog sodni. Ampak denarja, je jasno, kam je šel, zastopte. S tem, ko so oni kupili z bančnim denarjem, s posojenim, ki ni bil zavarovan, ko so kupili delnice tistih imetnikov, ki so imeli te delnice blue chipov, so seveda obogateli ti imetniki. Denar je šel tja, ti so obogateli, nihče jih ne vidi, nihče jih ne pozna, pa tudi ni potrebe, ker oni so pač izkoristili možnost, da so prodali delnice. Stopte. Ta denar ne boste nikoli več ujeli, to je prvo. Ne. Drugič, to so bili tako visoki zneski, da če ti
potem zasežeš temu akterju njegovo premoženje, to bo rekel, minorno, mogoče par sto tisoč evrov, mogoče milijon, pa kaj to proti 150 milijonom, ko je poniknilo, ko sem rekel, na ta način. Drug primer, ki je vidik, ki je za me pomemben, je, gledajte, v prvi fazi tukaj ni oškodovanca. Nihče se ne počuti neposredno oškodovanc pri gospodarskem kriminalu. Ne. Oškodovana je na dolgi rok so deležniki, je družba na razno razne načine in problem je, da mine določen čas, da se neko kaznivo dejanje odkrije. Ne. Korporacijsko kaznivo dejanje, davčne utaje, zlorabe in tako naprej. Med tem časom denar gre. Vete, lahko gre ven, lahko gre offshore, lahko gre v neke druge posle. Tisti, ki je storil to kaznivo dejanje, ne bo denar doma hranil v nogavicah. Ne. Ta denar bo odletel nekam, poskušal ga bo oprati, torej prekriti njegov nezakoniti izvor. In loviti ta denar je, zato je spraven tukaj, pa bi se strinjal s tistimi, ki trdijo, da je preventiva bistveno boljša kot potem. Aha. Govorim zdaj o tem, da boš ti nazaj dobil denar. Prvič sem rekel, to so zneski, ki so popolnoma neadekvatni s tistim, kar ti lahko na koncu tudi zasežeš pri storilcu. Drugič, ta denar zgubi pojavno obliko, pa mu je težko slediti. Zdaj, mislim, se strinjam, da vsega denarja ni mogoče nazaj dobiti, ampak gre za primer. Gre za primer, tudi če nekomu pobereš vse, pa še zdaleč od tega, da napolniš tisto vrzel oškodovanja. Ampak mi verjemte, da okolica okoli te osebe bo pa le drugič premiselna, ali se bo spravilo v to. Prej sem želel še to dopolniti, da seveda vse te zgodbe pa največkrat umešana politika. Se pravi, skoraj ni velikega kaznivega dejanja brez, da je saj deloma tukaj umešana politika in tukaj bi pa moral biti tak javni standard, ne da gre za utemeljeni sum, ampak samo če gre za sum, da je nekdo bil umešan v kakršnokoli v bistvu nečedno dejanje na neki javni funkciji, absolutno ne more več ne v prihodnosti se pojavljati, ne v sedanjosti. Pri nas pa, ko smo odpirali te šest, imamo, bom rekel, osebe, ki so imele težek nahrbtnik od tam, pa se še kar pojavljajo na vidnih javnih funkcijah in ta negativna selekcija, ki smo jo predvsem v državi naredili v tem ožjem in širšem delu javne in državne uprave, je nas pripeljalo do tega enostavno, da ljudje, ki bi mogli strokovno skrbeti za to, da se nam neke stvari, kot zdaj ta primer Litijske, ne dogaja. Enostavno zaradi poslušnosti, nesposobnosti, neposredno nadrejeni in sploh ne odreagirajo. Tako da nažalost s takim pristopom pa razumevanjem, bom rekel, teh tveganj za družbo, ne, pa tudi za posameznika, ne samo za družbo, ker kaj je družba? Družba smo mi, posamezniki, ne bomo delač prišli. Ne? To je res, ne? V vsake tej veliki zgodbi smo vedno imeli nekega političnega botra, če ni bil celo bivši minister. Ne? Ja, absolutno. Se imamo tudi konc koncev že, ne, znane politike slovenske obsojene, ne, ki so hodili v parlament iz zapora, ne, ker pač to naša zakonodaja dopušča in tako naprej. In tukaj bi se navezala na gospoda Čaleta, kaj se mi zdi še en moment zelo pomemben, to sporočilo javnosti, da če torej oblast, bodi si se to politiki ali neki uradniki, ne spoštujejo nekih sodnih odločb, ne sprejemajo sodne pošte, konec konce zdaj imamo tudi primer, ko vlada ne upošteva ustavne odločbe. Ja pa kakšno je to sporočilo državljanom oziroma nam vsem, če torej tisti, ki bi morali dejansko najbolj spoštovati vse sodne odločbe, skratka zakone, pravila, to kršijo, tega ne upoštevajo. Ja, kaj bodo potem rekli, če lahko rečem, navadni ljudje, ja, potem je tudi nam dovoljeno vse ali kaj, pa vendarle so ti navadni ljudje po narekovaju
bi rekla, bistveno manj doprinesli k temu, da nastajajo, to se pravi, kazniva dejanja, o katerih danes govorimo, ker nimajo te možnosti, ker nimajo te priložnosti, kakorkoli že. Ne, na drugi strani imamo pa torej neke ljudi, ki imajo moč, ki imajo izobrazbo, ki imajo priložnost, ki to znajo s pridom izkoriščati in hkrati tudi ne spoštujejo torej tistega, kar bi morali od ustave navzdol. In to se mi zdi zelo, zelo narobe. Gospod Kozina, ta primer te sodne stavbe, a ne? Ne morem mimo tega. Tukaj smo spet videli filmska zgodba, ne? Od kvadrature do cene, do najema, do nekega hitenja, vmešavanja. Na koncu se je pa zdelo, da vso situacijo pravzaprav preiskuje kar pravosodna ministrica sama. Sam še nisem morda zasledil policistov, da bi prišli po kakšno dokumentacijo, lahko da so jo sami poslali, ampak a je to način, kako se lotevamo takšnih primerov? Glede, Violenje me nekako naučilo, da ne komentiram stvari, če nimam pred sobo spisal in noter tudi nekih konkretnih dokazov, iz katerih lahko potegnem neke zaključke in rečem, ok, tukaj grem v obtožbo, tukaj grem, bom občitek upiral na tega in tega. Torej, težko komentiram, ker sem se znal ne samo iz medijev. Ne. Bi pa rekel, da tisto, kar vem, kar sem slišal, da je tisto, kar sem vam že prej omenil. Primere teh vrtljivih vrat. Bom še banko tukaj dodal, ne? Če smo že mislili, da imajo banke zdaj neke kontrole, kako se na primer kreditira kakšne stvari, se je tudi v tem primeru znova pokazalo, da lahko nekdo, ki je visoko v politiki, v tokratnem primeru je šlo za člana SD-ja, ne? Znova dobi nek kredit, ki ga pa navaden državljani kakor ne, in to nas je spomnilo na neke druge čase, ko se je delilo milijone. Ne? Morda smo samo videli tokrat. Ne? Tako. Pravilno ste povedali, sistemska najtežja korporacijska kazniva dejanja se zmeraj zgodijo, kadar pride do sprege bančništva, podjetništva in politike. Ker vsi so med sabo povezani. Nekdo ima denar, nekdo ima roko nad zakoni, ki se sprostijo, če je potrebno, in potem podjetniki, ki to sprovajajo. Ne. Če vse ti tri akteri ne sodelujejo, potem nimamo kaznivih dejanj s tako rušilno močjo, kot smo jih imeli recimo ravno v zvezi z menedžerskim prevzemi. Tam se je vse poklopilo. Vsi so imeli interes, da se to dogaja, kar se dogaja. Ne? Še eno pod vprašanje bi vam dal. Dostikrat potem politika reče se, ta je levi, ta je pa desni tožilec. To moram vprašati ravno zato, ker potem se pa sliši, ne vem, od kakšnega politika bomo že sodnike držali za, pa ne bom zdaj dodal. Ne? Kako je pa s tožilci? Ne? Ama jaz mislim, da tukaj so to njihove mokre sanje. Da vendarle, jaz ne poznam primera, ko bi oni nekoga enega tožilca lahko tako učinkovito držali, da se to ne bi videlo in da to bi bilo to mogoče tudi, bom rekel, preprečiti. Isto velja za sodnike. Ne? Saj konc koncev, veste, tudi če bi bil nek tak tožilc pa sodnik, saj tukaj imate inštance in so neke varovalke. Ne? Tukaj se ne bi strinjal. Strinjal bi se drugo, da kadar se gre za plenjenje državnega denarja, stopijo skupaj. Oni se navzven lahko prerekajo, se pljuvajo, se unabako, pa se vidi nek plen, ki je kapitalen, takrat stopijo skupaj. To je zgodovina v 30-ih letih neštetkrat potrdila. To pa drži. Damjana, zdaj pa morda, če grem iz tega gospodarskega kriminala, še na občutek varnosti. Ne? Ko govorimo o tem, kako uspešna je država pri preprečevanju tega, smo si kar enotni. Je pa v zadnjih dveh mesecih bilo veliko govore, da smo pa na primer v Ljubljani, zdaj gre malce strana, ne? Se počutimo ne preveč varne, ne tako kot je nekoč bilo. Leta 2018 se mi zdi, da je bila Ljubljana najbolj varna prestolnica. Policija pravi, da po podatki, po tej statistiki kaže, da teh kaznivih dejanj ni več, da se vračamo nekak na predkoronsko obdobje. Kot novinarka, kaj ti opazuješ? Kaj vidiš? Kaj se ti dozdeva? No? Da gre za pretiravanje, a da vendarle je nekaj več teh primerov? Ja, zdaj, dobro, lahko se spet vrnemo na te statistike, ki jih ima policija. Tako. Jaz verjamem, da seveda oni to delajo tako, kot morajo. Tu bi mogoče bolj izpostavljala, da gre zdaj bolj za občutek osebne varnosti, a ne? Ko smo mi žrtev kaznivega dejanja, zdaj to bodi si, da nam nekdo na ulici, ne vem, nas ustavi, pa nam ukrade mobitel, denarnico, karkoli, ali da nam pride v naš dom, ko nas ni doma, ali celo, ko smo doma, zdaj imamo en primer na Ljubljanskem sodišču Roparja, ki je kradel, ko so ljudje spali, da ko gre dejansko za tisto osebno oškodovanost, pa zdaj govorim samo o nekih materialnih dobrinah, je že to zelo grozno občutek za oškodovanca,
kaj šele, ko prihaja do nekih telesnih poškodb, da ne govorim, do, ko prihaja do krvnih deliktov, do ubojev, do umorov, ko gre dejansko do tega, da pride do tega, da so vzeta življenja, kako je šele takrat pri ljudeh prisoten občutek ogroženosti. V Ljubljani se je, zdaj, in hočem reči, potem seveda to dojemamo drugače, ljudje dojemajo drugače, kot so žrtve. Tudi če, kot sem omenila, tako imenovanih bagatelnih, če lahko rečem, kaznivi dejanj, ko nam je vzeto neko premoženje. V Ljubljani se je res v zadnjem času zgodilo kar nekaj dejanj, ko je šlo tudi za poseg v, lahko rečem, v človekovo telo. Imeli smo, ne vem, spolne zlorabe, posilstva in ko se zgodijo taka dejanja, je seveda občutek ogroženosti izjemno visok, upravičeno seveda, ne samo pri žrtvi in njenih sorodnikih, ampak tudi v nekem širšem okolju. In teda se mogoče tudi ostali ljudje zavedamo, aha, to se pa zdaj dogaja tukaj med nami, v, ne vem, v Ljubljani, v središču mesta, na avtobusih in tako naprej, in nas postane strah. Upravičeno nas postane strah. Zdaj, tukaj je zdaj seveda drugo vprašanje, kako zdaj to preprečiti. Tudi medvrstniško nasilje, mladoletniško nasilje pa to, ne, tega je tudi kar nekaj, ne, v Ljubljani in tudi verjetno v drugih slovenskih mestih. Tukaj zdaj se mi zdi, treba postaviti drugo vprašanje, ker je bilo danes že omenjeno, preventiva, kakšna je tukaj preventiva, ali je dovolj policije v prestolnici in v, pač v drugih mestih, ali delujejo dovolj preventivno, ali jih je dovolj, ali imamo občutek ljudje, da nekdo skrbi za nas, da nekdo bdi nad nami. To je en segment, po drugi strani pa se lahko zdaj spet vrnemo na to zgodbo pregona, ali torej policija uspe dobiti storilce, ali ne vem, potem skupaj s tožilstvom uspe pripeljati primer na sodišče, ali so ti storilci kaznovani. Zavedati se namreč moramo, da sploh pri hujših kaznivih dejanjih, sploh ko gre za poseg v človekovo telo, življenje, nobena kazenska sankcija ne bo odtehtala dejanja, ki je bilo storjeno. Žrtve so absolutno v našem družbenem okolju in tudi v sistemu premalo slišane. Tako da tukaj je v bistvu več segmentov, na katere bi morali biti bolj pozorni tudi v prihodnosti. Torej, ta neka preventiva, pregon in dejansko sodbe in izvrševanje kaznivih dejanj. In tukaj smo spet pri tem, ne da se potem mogoče neke zgodbe, ki so zelo tudi močno medijsko spostavljene, končajo z nekimi pogojnimi obsodbami ali z izrekanjem alternativnih kazni. No, prav ta alternativa, kaj nam ostane, prebral sem v poročilu policije, da so imeli lani 250 manj policistov kot preteklo leto, morda več vsaj občutka, da je policistov v Ljubljani, kaj pa bi pomagalo. Vendarle smo lani imeli, kot sem že prej rekel, 60 tisoč ilegalnih migracij, to je ta nek občutek, ki ti daje, zdaj je pa več teh ljudi, ne, ki morda lahko povzročijo več tudi nasilja, čeprav statistika temu zaenkrat ne sledi. Kaj je tisto, kar se na primer lahko zgodi, dogaja in bi sledili nekako tudi evropskim drugim državam, ki se spopadajo s tem? Mi imamo na tem področju več izzivov, da ne rečem težav. Seveda prva in osnovna je, da je družba postala popolnoma individualistična. Se pravi, ti, ko boš v svojem okolju videl neko kaznivo dejanje, se boš raj stran obrnil, kot da boš to naznanil, dal policiji vse potrebne informacije. In jaz temu rečem, človek kot senzor smo odpovedali. Se pravi, nas ne zanima več za drugega kot sam za sebe oziroma svojo ožjo družino. Naslednja stvar, ki je problematična, je absolutno, da imamo na splošno, sploh pa v inštitucijah, kot so policija, vojska, težave z pridobivanjem novega kadra. Se pravi, to niso več poklici, ki bi bili zaželjeni, mladi se za njih več ne odločajo, zato imamo tukaj velike izzive in vedno bolj podhranjene sisteme. Tretja težava je, da smo vedno bolj birokratsko usmerjeni. To pomeni, da namesto, da bi, bom rekel, policijo spravili na delo na terenu, usmerjeno v lokalno skupnost, da bi se ljudje počutili varno v smislu, da policija je tam prisotna, smo mi zbirokratizirali ta sistem, pa ne samo policija, ampak tudi pač do ostalih državnih inštitucij, da se nam dogaja, da ne vem, ena policijska
postaja pokriva tako veliko območje, da se na nekaterih delih mogoče dvakrat na mesec pojavijo. Se pravi, državljani v tistem zaselku se težko rečejo, da se počutijo varni, sploh če se dogajajo to, če so na neki, bom rekel, migracijski poti, kjer veliko, bom rekel, teh ljudi pasira, kjer se pojavljajo neka druga kazniva dejanja. In tukaj je sigurno problem naslednji, ki ga moramo nekako nasloviti. Zadnja stvar, katero bi pomenil, je pa ta urbanistični razvoj velikih mest. Jaz ne vem, če je ravno modro, da imamo v Ljubljani v centru mesta na eni strani migrantski prehodni dom, ali kako se mu reče, na drugi strani par sto metrov stran metodonsko ambulanto. In to v centru mesta. Ne? To pomeni v bistvu, da v nekem delu centra mesta se ljudje sploh ne upajo več gibati, zato ker je, bom rekel, koncentracija ljudi, ki imajo malo posebne potrebe in vedenske vzorce, taka. Ne? In tukaj se pa avtomatično potem zraven zložijo še določena kazniva dejanja, ki so v zadnjem času bila in je tako kot smo na začetku rekli, najslabše, kar lahko rečemo, da si zatiskamo oči, da tega ni. Treba si to priznati, treba je pogledati, kako tem stvarem slediti in ne se osredotočiti samo na statistiko. Ker če se sam na en primer, da bodo naši poslušalci in gledalci vedeli, kako lahko mi statistiko prevaramo, primer, policija zaseže 30 ponarejenih bankovcev. In vsak ta bankovca oni obravnavajo kot svoje kaznivo dejanje. In seveda, zdaj smo kar naenkrat dobili 30 kaznivih dejanj, ki smo jih rešali v te sekundi. Ampak če gledamo statistiko na splošno, ne, v statistiki nam kaže, da smo bili uspešni v raziskavi kaznivih dejanj, ko pa dejansko pogledamo po to pokrovko, gre za kazniva dejanja, kot so, ne vem, posilstva in ostalo, ali organiziran kriminal, ali korupcijska dejanja, pa vidimo, da na nekaterih segmentih smo popolnoma neuspešni. Še eno pod vprašanje bi tukaj postavil, pa ne vem, kdo bo morda najboljši za odgovor, ali pa kar vsi trije. Prebral sem tudi, da so lani zasegli več kot 50% več kot predšnja leta vojaškega orožja, pa da ne govorimo še o strelivu. Potem pa, če k temu dodamo še te strelske napade, ki se nam zdaj dogajajo vedno bliže, vendarle se zdi pa vojne in tako naprej, je to tudi ena stvar, o kateri bi se morali več pogovarjati, vendarle orožje nikoli ne prinese nič dobrega, ne? Tukaj moramo biti enotni, sploh pa, če gre za nelegalno, neprijavljeno vojaško orožje. No? Mogoče je samo za začetek, pa boste tem kolegica in kolega lahko še pokomentirala. Dejstvo je, da smo mi na balkanski tihotapski poti in Slovenija nikoli ne bo iz te regije zbežala. Se pravi, da že v svojstvu določen del tega orožja pasira čez naš del. Naslednji pomemben dejavnik je, da vedno bolj se bojo ljudje počutili nevarno, vedno več bo pritiska, da si bo vsak želel neko orožja kupiti za to, da ga bo imel doma in pravilna ocena je, več orožja je doma, večja nevarnost je, da se v določenih v bistvu trenutkih to orožje uporablja za take ali drugačne stvari in prinese to samo slabo. Slovenija ima relativno restriktivno zakonodajo vezano na pridobitev dovoljenja za nošenje orožja, seveda po različnih kategorijah. In je glavni problem ne to, kar je imamo prijavljeno, ampak tisto, kar je v bistvu na črnem trgu, kar sploh ne vemo, v kakšni količini realno je. In zadnja stvar, katera nas more skrbeti, so tako imenovane neke amok situacije, kjer ljudje zaradi vedno večjih psihičnih travm, ki jih ima ta družba, pa si to tudi nočemo priznati, plus orožje, vemo, da je to lahko tragedija, pa smo imeli to v bližnjih državah od beograjskega primera v šolah in še mnogo drugih stvari. Praga in tako. Tega si upajmo, ne smemo dovoljiti v Sloveniji.
to pot bi omenil, gospod Kozina, na Vrhovno državno tožilstvo se ukvarjate, specializirana enota, ne zgolj z belimi ovratniki, ampak tudi z kriminalnimi združbami veliko. Ne, vemo, najprej je bil Balkanski bojevnik, zdaj imamo novo skupino, ki je tudi na sodišču, pa je še morda mnogo bolj kruta, kot je bila tista prva. Kako je pa s tem pregonom, kako je pa s tem znanjem, s temi resursi, ki jih imate tožilci, da se ukvarjate s takšnim mednarodnim kriminalom, ko gre pa za drogo, trgovino z orožjem, pa še s čim? Tukaj. Jaz ocenjujem, da je ta del pregona uspešnejši od pregona gospodarskega kriminala. Ne? Tukaj je treba priznati, da večinsko delo opravi policija. Mi lahko samo zaupamo, da je bilo, da so bili pridobljeni dokazi zakoniti, da ne bodo nastopile težave in tako naprej. Tako da tisto, kar mene skrbi tukaj, je, da takoj, ko se recimo uspešno konča pregon zoper neko skupino organizirano, se pojavi na trgu nova, pa potem tretja, potem četrta. In jaz sem glede tega, tudi v zvezi z migranti, pa v zvezi s temi kaznivimi dejanji, se jaz sprašujem, a mi delamo pravilno, a se mi to, da se ukvarjamo s posledico, da obsesivno gasimo požare z vedno večjimi kazni in tako naprej, a mi sploh dosegamo kakšen uspeh, nočemo pa pogledati vzroke. Ne? In mislim, da ta bolezen te družbe je tudi, da zamenjuje posledice pa vzroke, da preveč stavi na represijo, ne? Noče pa pogledati, da je družba, kot pravi tudi kolega, je v bistvu bolna, mi smo bolna družba, pa si spet nočemo priznati. Mi imamo polno teh, bom rekel, socioloških, smo prizadeti, prav izvorno z vedika človečnosti in spoštenja teh elementarnih dobrin in mi nočemo osvetliti vzroke, ker ti migranti, ki jih zdaj tako zapiramo in se celo s tem seveda postavljamo, da smo uspešni in tudi s temi zatirani, ki niso nikoli zatirane, te trgovine z drogo. Mislim, dajmo se vprašati, kdo to drogo tako kupuje, kdo jo potrebuje za to, da preživi v tej družbi. Ne. In mi nočemo pogledati, kdo so, zakaj je poraba droge tako narasla, zakaj te skupine tako cvetijo, zakaj že tam v Južnji Ameriki, pa tam, kjer gre to, postaja to vodilni posel, stopte, ki se ukvarja še politika z njimi, z mafijo, vse to. Mi bi mogli zdraviti družbo, mi imamo tam metadonsko terapijo, pravite, ampak mi ne zdravimo vzroku. Zakaj ljudje zapadejo v to? Mi se s tem nočemo ukvarjati. Mi odpremo še eno metadonsko terapijo, pa še to, pa ono in rečemo, ej, mi smo naredili svoj. Nič nismo naredili. Ne. Mi nismo nič naredili. Mi moramo vzroke poiskati, zakaj je družba bolna, povezano tudi s tem vašim pripombo, da je individualizem dosegel zenit, sebičnost, pomankanje empatije, totalna, bom rekel, vseenost. In potem samo še korak, uporaba orožja in tako naprej, mi bi se mogli ukvarjati s tem. In zdaj je bila sprejeta, mislim, da je že bila resolucija, ki jo je sprejela policija. Ne? Tam je, za me je bil to pozitivno, ker policija tukaj priznava, da bodo mogli te nakopičene probleme v teh kritičnih področjih, da bo mogla reševati družba sama, ne zgolj policija pa represija, ampak vsi deležniki, od šol, do politiki s svojim zgledom, do medijev, mediji imate ogromen vpliv, ampak ta vpliv lahko zlorabite oziroma družbo še dodatno kvarte, lahko jo izboljšujete. In tukaj bi jaz pričakoval, da se v tej državi usedijo neki modrici, ki nedvomno so zdaj v ozadju, so tiho, da influenceri utihnejo začasno, ampak da spregovijo modrci, da vidimo, kje smo, da potegnemo neke koordinate v tej družbi in da rečemo, leti, imamo to pa to bolezen, imamo to pa to pa to in tukaj začnemo zdraviti na ta in ta, in ta način. Nič se ne dogaja v tej smeri. Ne? Pa bom zaključno besedo kar tebi prepustil, ker si ves čas videla vse te upletene stvari, o katerih zdaj govorimo na sodiščih in o njih tudi pišeš, potem poročaš, ja, kaj pa lahko tudi mediji naredimo in kot družba, no? Ja, čisto vsem se strinjam, kar je povedal zdaj gospod Kozina. Res je, lahko res tukaj pohvalimo delo slovenske policije, tudi tožilstva. Zdaj sama spremljam ogromno teh kriminalnih združb, ki jih torej, jaz lahko rečem, da vsaj to, kar je medijsko znano,
Od leta 2000 slovenska policija, če govorim zdaj zadeve, ki se bodo odvijale na ljubljanskem sodišču, prime res velike mednarodne kriminalne združbe, ki trgujejo predvsem z drogo. In tako kot je rekel gospod Kozina, na policiji tudi sami povejo, zaprejo eno skupino, takoj pride na tržišče nova. Tako da zdaj imamo tukaj res poteka eno najbolj odmevni sojen domnevnim članom slovenske celice kavaškega klana. Zdaj tukaj v marcu se obeta, mislim, prihajajo na vrsto drugi dve veliki združbi, ki sta prav tako trgovali z drogo. Spet je ves čas ta droga. In res se vprašamo se, kdo so odjemalci. Seveda prihajajo, zato ker imamo tukaj veliko odjemalcev in tukaj je torej problem slovenske družbe, kot pravi gospod Kozina. Mediji, ja, mediji imamo tukaj zelo pomembno vlogo, da torej sve poročamo o teh stvarih, predvsem bi pa morali več preventivno delovati. Tukaj sem se tudi opozorila ob tem, ko sem bila na eni delavnici, na katero ki je tudi omenil gospod Čaleta, seveda tisto grozno streljanje v Beogradu, kako so takrat pravzaprav padli srbski mediji. V to zanko se lahko tudi kmalo zelo slovenski mediji ulovimo. Ko je bilo to res nesrečno streljanje na tej šoli, ko starši še vedeli niso, ali so njihovi otroci med žrtvami ali ne, so nekateri srbski mediji šli celo tako daleč, da so šli na patologijo in so patologe spraševali, kdo so žrtve in so jim verjetno neuradno povedali, tako da so nekateri starši iz televizijskih poročil izvedeli, da so njihovi otroci med mrtvimi, ko sploh še ni bilo uradnih potrditev in tako naprej. In to je seveda strašno in ravno zaradi tega so potem v Srbiji sprejeli določene smernice, kar je zelo pohvalno, kako morajo mediji poročati v takih primerih. Torej, ne razgaliti stvari popolnoma zato, da bomo bolj gledani, bolj brani, bolj poslušani, ampak tudi delati z neko subtilnostjo, ker kot je rekel gospod Kozina, mediji imamo zelo veliko moč, ki jo pa lahko tudi zelo zlorabimo. Tako da je, zdaj, ker sem sve tudi sama novinarka toliko let, je treba se držati seveda pravil, korektnega, pravilnega poročanja, ne da tukaj zasledujemo neko senzacijo in ne vem kaj, ker s tem, jaz vedno rečem, res veliko krat rečem, da en izrečen stavek ali en napisan stavek v časopisu, ki ni resničen, lahko nekoga uniči. In tega se mediji premalo zavedamo. Absolutno. In tukaj bom končala. Naša naloga je, to se pravi, opozarjanje, preventivno delovanje, poročanje o kriminalu in o drugih stvareh seveda, ampak to, da počnemo na način, ki je edino primeren in pravilen, korekten, pošten, po smernicah, ki jih imamo, novinarje, imamo tukaj Društvo novinarjev Slovenije in še eno združenje, to se pravi delati tako, da ne bomo povzročili dodatnih žrtev in dodatnih bolečin. Hvala lepa vsem trem, da ste si vzeli čas. Se mi zdi, da je bila ta debata zelo konstruktivna. Tisti, ki je poslušal in ob tem tudi kaj mislil in si kaj zapomnil, je imel kaj slišati. Me je res veselilo, no, da ste si vzeli čas. Hvala lepa vsem trem. Hvala lepa za povabilo. Vam pa hvala lepa, da ste bili z nami. Do naslednjič, ko se vidimo in imejte v mislih, da ja, individualizem morda ne reši ravno vseh stvari. Morda je bolje, če pogledate k sosedu, če potrebuje kakšno pomoč, predvsem pa, da veste, da smo kot družba odgovorni zase in za družbo. En lep pozdrav. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.